Ljubitelji in zbiratelji vinilk, pa tudi številni obiskovalci, so danes na Štuku lahko videli marsikaj. Velike in male, stare in popolnoma sveže, takšne s pravljicami in takšne z glasbo iz starih časov roka, diska in celo bivše juge. Na sejmu vinilnih plošč je lahko vsak našel nekaj zase. Povabili smo zbiratelje plošč, tudi ostale ljudi, ki pač jim doma mogoče ležijo plošče, se mogoče na poti jih ne poslušajo več, pa bi jih radi mogoče zamenjali ali pa prodali drugim. Nad vinilkami sem se navdušil že kot otrok in pač zato, ker je bil to takrat prevladujoči format. Takrat kasete so bile, ampak kakšnih drugih formatov takih za kupiti pa pravzaprav ni bilo. Vinilke so nastale okrog leta 1900. V bistvu so bile en čas po tistem traku edini medij, potem so nekako v diskotekah doživele ponovno nek razcvet. Okrog leta 90 so začele malo toniti zaradi novih medijev, CD-ji so prišli. Kljub temu pa se vse več ljudi znova navdušuje nad dobrimi starimi ploščami. Zakaj ste prišli na sejem vinilk? Firbec. Pa ste tudi drugače ljubitelj? Ja, velik. Koliko časa? Joj, 18 let. Vedno grem tam, kjer so vinilke. Torej ste ljubitelj? Jaz sem diskofil. Vinilke se sigurno vračajo. Gre za poseben postopek poslušanja. Gre za neki čar, ko vzameš ploščo iz ovitka, jo položiš, se vrti lepo, položiš iglo gor. Če je tudi vas zajela nostalgija, se lahko odpravite po kakšno vinilko še vse do 20-ih, ko bo sejem na Štuku zaprl svoja vrata.